Nedelja v Oberheimu. No, niti ne nedelja, samo nedeljski dopoldan. Trije prizori, 1000 besed. In nujna scenarija melanholične srednje evropske province. Trg ob Donavi. Reka je zadnje dni nekoliko narasla. Ladje s svojimi dolgimi trupi same ali zvlačilci proti toku kopljajo penasto rjavo vodo pod seboj. In navzdol naglo, skoraj neslišno drsijo. Veter pregiblje krošnje topolov. Grozdi belih akacij se zibljajo v vetru in nekje zgoraj, ob toku vode dežuje tukaj razpršena megličasta svetloba skozi oblake. Po kamnitem tlaku se kotrlja orglanje iz cerkve svetega Egidija. Odbija se od hiš, ki so svojimi praznimi pročelji, kakor narobe obrnjeno obzidje vse naokrog. Močni zvoki se lovijo v vrtine zaokrog gotske zgradbe. Prazno je, vsi so pri maši. Pred opuščeno pivovarno na drugi strani majhne ulice, kjer stanujem, se ustavi nekaj avtomobilov. Ne vem, zakaj nisem nikoli postal pozoren. Zmeraj se ustavljajo tukaj. Neki moški z ličnimi kovčki za orodje v rokah izstopajo in izginjajo skozi široka vrata, ki morajo voditi v klet ali skladišče. Tukaj so nekoč valili sodčke piva in jih nalagali na vozove. Stolp pivovarne gleda čez strehe na Donavo. Rad bi bil tam gori, čisto na vrhu. Bi gledal, kje se koprena dežja z nizkih oblakov v gornjem toku dotika reke. Pod stolpom manjša, prav tako opuščena zgradba. To je bila ledenica, pojasni Fastl. Fastl ni pri maši nikoli. Noče, da se mu reče vi in tudi ne gospod, samo ti, Fastl. Bil je pri železnici, zdaj ima stojnico s klobasami pri majhni železniški postaji. Klobase kuha in prodaja Jadranka iz Banja Luke. Fast gre vsako nedeljo, ko je stojnica zaprta, k Črnemu orlu na pivo. Tam je še nekaj takih, ki ne grejo k maši. Natovarjali so led skupaj s pivom, pojasni. In kaj je v pivovarni? Nič. Razen tu pred vhodom, tu je leta 45 ubilo 3 ljudi. Ameriška pancergranata je priletela. Pred pivovarno spet ustavi avto, plečat moški pozvoni pri vratih, počaka, izgine v notranjost. In kam hodijo ti ljudje? V klet. Če pa praviš ti, Fastl, da v stari pivovarni ni nič, je pa zato v kleti. Majhne rjave oči sredi velike glave se mu nagajivo zabliskajo. Vpraša, če bi rad videl, kaj je v kleti. Bi. Pridi, reče. In greva čez cesto. Fastl pozvoni. Iz domofona se zasliši moški glas. S Fastlom govorita nekaj v narečju, ki ga ne razumem. In vrata se odprejo. In znajdeva se na dolgem kamnitem stopnišču, ki vodi nekam daleč navzdol. In tako zadiši po žveplu, po nečem zasmojenem. In zdi se mi, da slišim nekakšno prasketanje. Močnejše, kot bi nekdo lomil debele veje. Fastl stopa previdno, je le penzionist. In obsijana sva z rumenkasto svetlobo kletnih luči, no spodaj so nova vrata. Moj spremljevalec pozvoni in ta se takoj odprejo. In zdaj sva v majhnem prostoru. Ob mizi sedi visoko ostriženi moški in bere časopis. Pokima smeva naprej. Skozi zavit hodnik, nenadoma v večjo dvorano, bolje osvetljeno. In tu je nenadoma polno tistih plečatih in ostriženih ljudi. Večina v telovnikih in zavihanimi rokavi in na mizah. Na mizah so odprti tisti lični kovčki.
in v njih so lepo zloženi revolveri različnih velikosti, skupaj s pribori za čiščenje. Schutzverein, reče Fastl, obrambno društvo. Ob stenah so naloženi večji kosi, puške na potek, Winchesterke, nekaj avtomatov. Prasketanje je zdaj glasnejše, duh po žveplu pa še ostrejši kot poprej zgoraj. Nad glavami nam lebdi sivo-modrikast oblak in se nabira pod visokimi kletnimi oboki, oken ni nobenih. Moški odhajajo skozi debela, svincem obložena vrata in se z resnimi obrazi vračajo. Svoja orodja predevljajo po rokah kot kakšne majhne živali, previdno in lahkotno, z izurjenimi gibi. Fastl govori s plečatim, ki je pravkar prišel, oni kima. Izpod šanka, na katerem je gost pivovskih steklenic, potegne nekakšne slušalke in nama jih potisne v roke. Odideva skozi tista vrata, odkoder se pokadi modrikast oblak, vsakokrat, ko jih odprejo. In v hipu, ko stopiva skoznje, strahovito poči. Mlad moški drži v rokah nekaj kot pištolo, Browning, Luger ali kaj podobnega, kanon. S Fastlom si nadaneva slušalke, njegove oči se svetijo. A, zdaj vidiš, kaj je? Vidim, ti, Fastl. Dva z manjšimi pištolami streljata v tarče. Fant s kanonom nabija v nekakšne plošče v obliki človeških postav, ene so bližje, druge bolj oddaljene. Dvigujejo se in padajo. Plašno bežijo, skrijejo se in se pripeljejo ven na drugem koncu dvorane. Toda krogle iz treskajočega kanona jih najdejo tudi tam. Stene so obložene z debelo gumo. Strelec je zadovoljen, čeprav ne reče nič. Brez besed odstopi prostor naslednjemu. Ta ima dolgo cev. Položijo čez komolec leve roke. Meri, strelja. Fastr mi kaže, da strelec zadane vsako postavo naravnost v glavo, v čelo. Ko sva spet v prvi dvorani pod zemljami, plečati hipopotamus ponudi pivo. Ostriženi me po Fastlu nareči vpraša, ali bi rad streljal. Rečem, da ne. Ostriženi hipo reče, da nisem Hemingway in rečem, da nisem. Plečati vpraša, ali bom pivo, rečem, da hvala ne. Fastl reče, da bo pivo pri Črnem orlu kot vsako nedeljo dopoldne. Potem se plečati in ostriženi posvetita pomenko o napravah v dvorani za fitness. Midva s Fastlom pa se skozi rumenkasto svetlobo uspneva po stopnicah. Sivo modrika dim se vleče za nama. Prasketanje, kot bi nekdo v kleti lomil veje, je zmeraj bolj oddaljeno. Še zmeraj smrdi po žveplu. Zunaj je nedeljsko dopoldne. Predopečnato in opuščeno pekarno je tišina. Veter pregiblje krošnje topolov. Nekje zgoraj ob toku vode dežuje. Tukaj pronica razpršena, megličasta svetloba skozi oblake. Stolp pivovarne gleda čez strehe na Donavo. Rad bi bil tam gori, čisto na vrhu bi gledal, kje se koprene dežja z nizkih oblakov v gornjem toku dotika reke. Vprašam, kaj je v stolpu pivovarne? Fastl reče, da nič. Ali bi rad pogledal? Rečem, da ne. Ulica je popolnoma mirna. Nikjer ni napisa, da tukaj streljajo, rečem. Lentija, reče Fastl. Obrambno društvo Lentija. Fastl skomigne in čez dvorišča in vrtove solato, ki se vrstijo za glavnim trgom, odide k Črnemu orlu na pivo. Glavni trg je še zmeraj prazen. Orglam iz cerkve svetega Egidija se je pridružil mogočni zbor. Njegov kot Donava širok in počasni tedeum plava čez trg. Plava okrog cerkve, okrog in okrog. Vrtinči se in potem najde izhod ob tleh, čez tlak trga, po ulici in hkrati zgore čez strehe Oberheima navzdol, kar javi vodi. Spustim se tja dol s tem zvočnim pritokom še jaz. Tja, kjer po reki naglo drsi s tokom potniška ladja z imenom Theodor Fontaine. Nekdo stoji ob ograji in z daljnogledom opazuje pročelja mesta. Topole, akacije, z katerih visijo grozdi belih cvetov. Na klopi v parku ob reki sedi dekle v kavbojkah. Ramena se iztresajo, joka.
Pomlad je, dekleta v Oberheimu jokajo. Ob njej stoji fant z rokami v osnjenem sukniču in nekaj govori tja proti reki in čez njo. Ne vidite me, čeprav grem čisto blizu mimo njo. Potem sedim v sobi. Sedim v sobi in gledam rjave valove, ki se peljajo v Črno morje. Temni se. Oblaki so se pomaknili sem. In pod oknom nekdo požvižgal. Svetloba ni več razpršena in megličasta, samo še nekoliko koprenasta. Potem izgine. Radio poroča, da so na vseh cestah binkošni zastoji in naj ne hodimo na pot, če ni res nujno. Napišem teh 1000 besed. Kakšno več?